Zdaj, dober dan, dobri ljudje, vas naši zvesti gledalci in prijatelji, toplo pozdravljam. Današnja oddaja bo malce drugačna, saj vam bomo predstavili, napovedali premiero novega dokumentarno igranega filma izpod taktirke dveh slovenskih katoliških režiserjev, in sicer Davida Sipoša in Matjaža Feguša, ki v pozdravljam v našem studiju televizije Exodus. Lepo pozdravljena. Lepo pozdrav. Živjo, lepo pozdrav. Zdaj, David, mi dva sma že bolje spoznana. Stara znanca. Stara znanca, predlagam zato, da se tikama, pa tudi, Matjaž, smo pa v istem medijskem prostoru, pa tudi tako. Za najo predlagam, da se tikava. Prosim. Naprav. Predstavljamo nov dokumentarno igrani film, nov, sicer nekateri ga morda že poznajo, ampak nov na televizijskih ekranih, v letošnjem letu prihaja prvi krat in sicer premierno na našo televizijo Exodus. Naslov pa je Kaplja na vedru. Pa dajmo za začetek malce povedati o simboliki te kaplje na vedru. Kaj tiči za tem naslovom in kaj napoveduje? Torej, Kaplja na vedru je svetopisemski citat, a ne? In govori predvsem o tem, kako majhni smo pravzaprav v veličini Božjega stvarstva in seveda tudi pred Bogom, po eni strani. Po drugi strani pa lahko ta kapljica, ki pade iz vedra v vodo, a ne, ali pa ne, postane nekako, vzburka to vodo, a ne, lahko spremeni zadeve. In to smo nekako prenesli tudi na škofa Smeja, po eni strani. Po drugi strani smo pa malo tudi prevzeli od njega, ker je pač Kaplja na vedro tudi naslov njegove pesniške zbirke. Ampak mislim, da zelo dobro odraža njegovo dušo. Zdaj smo že malce povedali, za koga se gre, ne? Za škofa doktorja Jožefa Smeja. David, tako čisto na kratko, preden gremo naprej, kakšni spomini te vežejo na snemanje z njim? Tako na začetku, malce. Aha. Ja, kar tako en velik, veliko spoštovanje, rešpekt po domače, ne, smo imeli pred njim. Ni to tako, kot včasih, a ne, z sodelavci delaš ure in ure, dneve in dneve skupaj, a ne, ampak pričakuješ enega posebnega gospoda, da bo prišel, ti bo povedal svojo življenjsko zgodbo, upaš, da ga boš lahko celo malo porežira, da boš mu rekel, dejte se tu sprehoditi malo, dejte tu malo pisati, dejte tu malo tako gledati skozi okno, kakorkoli, a ne. Ampak čist naše prvo srečanje je bilo na enem takem dolgem intervjuju, kjer nas je vse presenetilo, da je to, ta intervju trajal res ure in ure in nam je povedal vso življenjsko zgodbo in takrat smo ga tudi nekako najbolj spoznali. Tako da smo kar ratali na nek način eni prijatelji na tistem prvem snemanju že, ki pa se potem ni takrat končalo, ampak smo imeli potem še en drug intervju pa še par nekih takih snemanj. Tako da moram reči, no, da je bilo sodelovati z njim zelo prijetno. Je tudi kar dober igralec, ko je moral odigrati svoje življenje, a ne? Je res nekaj posebnega, ne? Delati z nekom, ki ima goro spominov, več kot 90 let enih spominov in potem to strniti ven tak film. Ne? Tako da je bil izziv, po drugi strani pa res lepi spomini na tisti čas. Zdaj smo našim gledalcem že izdali skrivnost, ne? Pa vse eno, Matjaž, ti si pisal scenarij, David, ti pa si bil režija in dansko vse ostalo, ne. Scenarij, pišeš scenarije, Matjaž, tudi režiraš, imaš svoj filmski oziroma produkcijski studio, če je tako. Zdaj pa morda se dejva se predstaviti gledalcem prvo. Odkud si, kdo si, kdaj je prišlo do te ljubezni, do filma, do slike? Svojo življenjsko zgodbo, morda na kratko. Ok, torej, prihajam tule iz Haloz, iz Podlehnika, tule sem rojen na Ptuju pravzaprav, a ne. Potem pa me je že od nekdaj zanimal film. Pravzaprav sta v meni zelo ta dva svetova se počasi zorela in interes do teh dveh svetov, namreč do sveta filozofije, ki sem jo potem tudi študiral na filozofski fakulteti, in pa seveda do filma, ker se mi zdi, da se zna oboje zelo čudovito povezati in si tudi pomagam recimo s filozofijo pri svojem delu. Ne. Tako da ja, že zelo dolgo je ta ljubezen do filma prisotna in nič, potem sem počasi ta svoj hobi spremenil v, mislim, da je bilo leta 2009, spremenil pač čisto v svojo pač poklicno podjetniško pot.
In potem počas, danes sem tule, no. Tukaj, ja. In Ja. stvar raste. Tako. David, tudi tebe so naši gledalci že malce spoznali, pa vendar za tiste, ki niso, prihajate iz skoraj da istih koncev. Zelo blizu. Ja, zelo ja. Blizu. Ja. jaz sem tako odraščal na Ptuju, sem drugače rodil se v Ljubljani in zdaj sem zadnjih 10 let tudi že v Ljubljani. Tako da moja štajerščina je vedno bolj slaba, ne? Štajerci mi najbrž zamerijo, da je vedno več neke ljubljanščine not. Ljubljančani so pa veseli, da je kaki kva rečem, ne? Se ne. drugač s filmom se pa jaz tudi ukvarjam zdaj bolj ko ne zadnjih mogoče recimo 10 let. Je pa res, da čist tako v otroštvu pa to nisem jaz vedel, da bi to me zares nekako veselilo oziroma, da bo to vratal moj poklic. Ne. Šele tam konc srednje šole sem imel neko situacijo, da sem mogel snemati eno oratorijo oziroma eno misijonsko odpravo in takrat sem prvič prijel za kamero, prvič montiral in od takrat ta ljubezen ni več prenehala. Zdaj pa podobno kot Matjaž, ne, je to najin poklic, tudi moj poklic, s tem se preživljamo, preživljamo svoje družine in preživljamo družine naših sodelavcev. Tako da ni več to tisto, ko je kaka entuzijastična faza v času nekega študija, ne, ko pač dejmo posneti film, pa se začne film, pa delaš film, pa smo vsi na sendvičih, pa si sposodimo kamero, pa je to to, ne, ampak zdaj čist resno pa profesionalno pristopamo k vsakemu projektu. Kar pa seveda pomeni tudi, da hočemo nekako ponujati kvalitetne vsebine z krščansko tematiko, ki jih po moje in po najnem mnenju v Sloveniji dost primankuje. Tako da, če že rečemo, a ne, smo filmski ustvarjalci s takimi vrednotami, a ne, si vsekakor mogoče kake poti zapremo, po drugi strani pa se mi zdi, da je velike ne publike, ki pa ravno to potrebuje in hoče. David, imaš tudi ti. Zdaj, Matjaž je rekel, da je filozofija tisti drugi del, ki ga tako zanima in druga polovica osebnosti. Imaš tudi ti kakšno takšen hobi ali pa kaj takšnega, ker te poleg filma in snemanja in režiranja zanima. Ali si čisto predan? Jaz vedno razmišljam, da če bi meni nekdo film vzel, a ne po moje, bi mi ratalo strašansko dolg čas, ne vem, kaj se bi sam sabo začel. Sta mi pa moče dva aspekta trenutno tako zelo zanimiva znotraj filma. Ne? Eno je vsekakor ta vizualni aspekt, jaz se dost raje se postavim nekam za kamero, razmišljam o kadrih, o svetlobi, o barvah, o teh zadevah. Pa drug izziv, ko mi je trenutno velik izziv, pa mogoče tudi pomemben za nek razvoj krščanskega filma na slovenskem, je pa kako to res v nek posel spremeniti, ne? Kjer je veliko enih izzivov, zato ker denarja v tem svetu ni veliko, a ne? Marsikatera pipica je mogoče zaprta zaradi tega, ampak se mi zdi, da priložnost je, če bomo mi pravilne poslovne odločitve sprejemali v prihodnje, bomo tudi mi lahko normalno živeli. Ne? Sigurno to pomeni tudi sodelovanje dveh takšnih osebnosti, kot sta vidva. Kdaj pa sta se spoznala, srečala? Kdaj je prišlo do tega sodelovanja, morda prijateljstva najprej, pa potem? Ali je bila konkurenca? Ne, neke konkurence hude ni bilo, a ne. Jaz se spomnim Davida, najbolj se ga spomnim, ko je pač, ne vem, sem se vozil z vlakom v Ljubljano in je pač prisedel k meni in me je spraševal za ene zgodbe, pa za te zadeve in se mi zdi, da takrat sva se bolj tak povezala. Poznam pa jaz njegovega brata starejšega iz škofijske gimnazije, a ne. Sva se pa tudi dostkrat skupaj na Ptuj vozila tudi z avtobusom in sva imela dost debat in tega in tako da mi je bil David v bistvu že poznan. In sem pa tudi njegovo delo spremljal, on je mojega spremljal in seveda tu je prišlo potem bilo vprašanje časa, kdaj bo dejansko treba pa skupaj stopiti pa se tudi dopolniti pri zadevah, ker on pač ima težišče drugot, ko ga imam jaz, a ne? Jaz imam težišče drugot, ki ga ima on in se mi zdi, da je pa tu res lahko pride do zelo lepega sodelovanja, ne? In veš tudi to... Jaz se ne bolj spomnim prvič, ko sem k Matjažu prišel enkrat domov, sem vem, moče je bilo prvič, moče ni bilo prvič, ampak ko mi je kazal njegov prvi znanstveno fantastični film, kjer so neke vesoljske ladje, 3D vse, a ne, in sem si rekel, wow, a ne, kaj to, vse, cel Hollywood, a ne, tam pri njemu nastajal. Boma. Ja, mislim, a ne, se je zelo spoznal na te neke 3D animacije, pa to, a ne, in en film je ukomponiral kar velik teh vesoljskih zadev, a ne? In to te je pritegnilo potem. Mislim, to mi je bilo fascinantno zelo.
Jaz predlagam, da si zdaj na tej točki. Še to je to prvo vajno sodelovanje pri tem filmu, takšno. Torej tu je bilo zelo ali... tesno, tu je bilo zelo tesno, prej so pa bila občasna sodelovanja. Prej so bila občasna sodelovanja. No, predlagam, da si napovednik tega filma sedaj pogledamo, da malce damo ta okus našim gledalcem potem, kaj jih čaka po naši oddaji, kjer bo sledila premiera in bomo potem povedali tudi več o samem nastajanju in produkciji filma, scenariju in tako naprej. Pa prosim za napovednik. Jaz sem edini nečak škopa smeja našega vičeka, pa ko sem jenej tok še govornik, ni raje še eno zaspevljava. Kje so tiste stezice, k so včasih bile? V škofu Jožefu imamo živo legendo, prekmurske vernosti in seveda prekmurske zgodovine. On je res ostal prekmurec po srcu, po duši. Ko pridem k njemu, me takoj zazdravi vprašanje, kaj novega. Doma, domači župniji. Ne? Domača župnija mu je v resnici res zibelka Božjega otroštva. Torej in smo nazaj. Videli smo nečaka od škofa Smeja, kako poje, kje so tiste stezice. Malce drugače kot v samem filmu. Ta napovednik je malce drugačen. Dejansko je en izsek iz filma. A ne? Ta se nam je zdel tako, da je glih lepo povzel nekako bistvo filma, pa vsaj neka taka srčika filma je nekako ujeta v te minutke. Ne? Mal se vidi in škofa danes, in škofa, kako je bil včasih, a ne, ko je bil še mlad, ki ga odigra igralec, a ne, pa do malo pleta teh intervjujev. Tako da ena taka kombinacija, ko se nam je zdela, to pa recimo lahko damo za tak napovednik. Uh-huh. Matjaž, ti si pisal scenarij. Zdaj, škofija Murska Sobota je bila pobudnik tega filma. Poiskali so vas, izbrali vas vaju za ekipo. Kako je potekalo to srečanje? Kako je sploh prišlo do nastanka? No, pač tule je treba obvezno omeniti tudi osebo, ki je do zdaj nismo omenili, a ne, Jolando Pinterič. Ona je v bistvu nas povezala. Ona je povezala najo dva, vsakega posebej je poklicala in sva potem preko nje v bistvu midva pristopila skupaj. Ona je bila izjemen motor tega filma in brez nje se film najbrž ne bi zgodil. Ne? Tako da je v bistvu ona dost se zauzemala pri škofiji, da bi ta film nastal in je potem tudi dobila sogovornika in sicer Lojzeta Kozarja mlajšega, duhovnika zdaj v Odrancih, ki pa nekako tudi skrbi za sicer za Kozarjevo dediščino, ampak ker je Smej pa Kozar sta bila prijatelja in sta skupaj ustvarila stopinje in sta imela ogromno skupnih točk, a ne, se je potem Lojze Kozar mlajši tudi za ta projekt zauzel. In tako nekako, ko smo bili skupaj povezani, je potem zadeva stekla. Ne? Uh-huh. Od kje ste pa črpali zdaj material? Je to bilo prav pri škofu ali tudi od drugih? Če še govorimo o trenutnem scenariju. Prav pri scenariju je pa tako. A ne? Pač, dobil sem nekaj gradiva, ki mi ga je poslal potem Lojze Kozar. Preletel sem to gradivo oziroma ga kar prebral. Sem se kar poglobil tudi v samo snov in je njegovo življenje dejansko bilo zelo bogato in se mi je v začetku zdelo kot ena taka predvsej brezoblična masa, ki jo pač moram potegniti v neko snov, v neko formo, ne, da bo za filmski jezik. Ampak to je preden sem ga spoznal. Ne. In potem smo se nekako odločili, da bo pa on pravzaprav povedal svojo zgodbo, da ne bomo mi govorili za njega, ampak naj on pove v teh intervjujih, a ne, smo šli skozi njegovo življenje, dva intervjuja sta bila, in je on dejansko povedal to zgodbo in potem, šele ko je on povedal to svojo zgodbo, je scenarij res lahko začel nastajati.
In potem se je videlo, kaj potrebujemo, kaj moramo nasneti, kaj bo kjem delovalo, koga moramo še poklicati kot intervjuvanca, da bo povedal še o Škofu Smejo stvari, ki jih pa mogoče on sam ni povedal, oziroma seveda drugo plat, a ne, kako ga pa zdaj ljudje vidijo in tako naprej. Ne. V glavnem, bil je tak zelo zanimiv proces. Tudi ideja o igranem vložku. Tudi ideja o igranem vložku je prišla na podlagi tele kratke zgodbe, ki jo je pa napisal Lojze Kozar. A ne? Mislim, da je naslov In ste me sprejeli. A ne? Gre za eno čist kratko črtico pravzaprav. Ne? Pač govori o kar se bo gledalci lahko tudi sami pogledali, pač o enem Jožetu, ki je bil bolj kot ne brezdomec v eni hudi zimi. Škof Smeje je povedal, da je bilo tako mrzlo, da se je let naredil v kropilnikih, ko si stopil v cerkev. A ne? In on je pač v tej zimi bil zunaj, oziroma ni vedel, kam iti in se je pač še obiskal Škofa Smeja in Škof Smeja ga je sprejel. Ne? In potem so zelo zanimivi dialogi noter in te dialoge smo dejansko potem tudi vgradili v film, oziroma to igrano zgodbo in se mi zdi, da dost povejo o Škofu Smeja. David, kakšen izziv pa je to bil zate? Zdaj Škofa Smeja, Mariborčani, bom najprej tako rekla, zelo dobro poznamo predvsem teh njegovih kasnejših letih, ko se je s kolesom vozil okrog. Seveda v Prekmurju je njihov, ga imajo popolnoma za svojega. Je velika osebnost, je tudi pesnik, je pisatelj. 97 let je letos dopolnil. Kar ni hec takšno osebo opisati in narediti za njo dostojen projekt, ki bi ga zares predstavil v tisti najlepši luči. Kakšen izziv je bil to zate? Ja, mislim, je kar velik izziv to, a ne, se tako, kot si omenila, a ne, zajeti tako dolgo in pestro življenje v en tako kratek film, a ne, 45 minut, konc konce je še vedno neki srednjemetražen film, niti ni celo večerc, ker imaš še več časa, da res vse poveš. Tule pa govoriti o tolikih dogodkih, o tolikih pripetljajih, o tolikih dosežkih je nemogoče v 45 minutah. Tako da je selekcija tu vedno tista kruto rezilo, a ne, ki v filmu poreže stvaran vse stvari, ki mogoče ne doprinesejo nekemu sporočilu filma toliko, kot bi mogoče en drug podatek. To se tudi pri vseh ostalih filmih s tem srečujemo, a ne, ker je praktično nemogoče vse to povedati v filmu, zato obstajajo knjige, študije, a ne, v kakih ljudeh so lahko tisočstranske biografije, a ne, in tam pač lahko povemo glih vsaki maši, ki jo je imel, ampak tule pa se moramo odločiti za najpomembnejše dogodke, a ne. Gotovo recimo se najde tudi kdo, ki mu kakra stvar najbrž potem na koncu ni všeč, pri kaki taki selekciji, ki jo pač more ekipa pa režiser narediti, a ne, da pač nekaj se pove, nekaj se ne pove, ampak smo tega že konc konce vajeni, tudi film je na koncu neko umetniška stvaritev. Ne? To ni zdaj Wikipedia in članek, kjer pač preberemo od začetka do konca, kako je njegovo življenje potekalo in kaj so bili njegovi dosežki, ampak konc konce hočemo s tem filmom še kaj drugega sprožiti pri gledalc kot samo to, da si zapomni zdaj pet pomembnih dogodkov z njegovega življenja. Ne? Hočemo ga nagovoriti, da bo njegovo življenje, torej Škofovo, vplivalo na gledalca in da se bo moče kje naučil za svoje življenje. Tudi Škof Smej v filmu noto meni, da recimo on je pisal te knjige o velikih prekmurcih ravno s tem, da pač ljudje vidijo ene svetle zglede. Ne? In potem, ko ljudje beremo, gledamo primere nekih svetlih zgledov iz naše zgodovine, pa mogoče se v nas prebudi ena iskrica, ena moč, da pa mi kaj v našem življenju naredimo, a ne? Da ne samo jamramo čez politiko in situacijo in družino in ne vem čem vse, ampak da pa naredimo en korak. A ne? In ta film, upam, da je ena taka spodbuda, ko vidijo, kaj je lahko en človek in storil v življenju, kaj vse dosegel, obenem pa ostal majhen. A ne? Tako kot smo se na začetku pogovarjali, ostal je samo kaplja na vedru in to se mi zdi, da pol film poskuša sporočiti. Glavna sporočilna vrednost. Sigurno tudi v velike zasluga samega scenarista, ki je spisal. Je David tako povedal, ne? snemanje je potekalo v Prekmurju, Bogojini, Mariboru, še kje druge? Na različnih lokacijah. Pač odvisno, a ne, odkud so tudi intervjuvanci bili. Tako da intervjuvance smo kar
potem obiskali. Ne? Ampak ja, omenjeni kraj so bili pač večinsko zastopani v filmu. Leta 2016 je potekalo snemanje. Kako dolgo pa je trajalo? Ja, je bilo kar raztegnjeno. Ne? Torej, od sredine februarja, ko smo posneli prvi intervju, potem, da se je še scenarij prilagodil glede na prvi intervju, ki nam je nekako začrtal pot celotnega filma, ne? Pa potem mislim, da smo imeli konc avgusta, nekje zadnja snemanja. Ne? Potem v začetku oktobra je bila premiera. Konc avgusta je pa bila ta nekak največja dogodivščina snemanja, kar se pa tiče igranega prizora. Torej, snemali smo trdo, hudo zimo, a ne? Sred poletja. A res? Ker zgleda zelo prepričljivo vse tisti del, ker sem jaz mi gledala. Tako da zeblo nas ni, pravzaprav imam spomino, da ne je bilo zelo vroče. Vsaj čez dan, ja. Ja. Pa tudi po noči je se pol kar zagrela tista soba, ker smo v tisti sobi dihala cela ekipa vzadi za kamero, ne? Od spreda sicer samo dva igralca, ne? Pred kamero, ampak je bilo kar naporno, konc konca pa je še noči so kratke in smo tudi imeli snemanje potem na voljo samo enih 6-7 ur, tako da smo mogli praktično, koliko je, enih 10 minut igranega filma je vsega skupa, ne? Ta prizor v petih delčkih traja približno 10 minut in smo to mogli v eni noči posneti, zune ves čas je naletalo ta sneg, ki je bila sicer pena, ki se je uporabljala tudi v gledališčih, ampak zelo pristno. No, to me je vedno zanimalo vprašati, kakšen sneg je to. Pena. Ja, to je dejansko taka mašina, ki pač, ne vem, kaj se dogaja, nekaj se ful vrti, ampak ven, če bi odblizu pogledaš ta sneg, je tako milni mehurčki so, ne? Ampak se tako skup zgostijo in zgledajo čisto take snežinke. Tako da, to je bilo res fajn, da smo si malo zime ustvarili sred poletja. Je pa tudi snemanje kar dolgo trajalo, ne? Mi smo se zjutraj prejšnji dan odpravili iz Ljubljane prek Murje, tam se čez dan pripravili, celo noč snemali, potem se pa zjutraj odpeljali domov. Tako da eno tako 25-urno snemanje je bilo za nami, če gledamo vse skupaj. Čist malce tehnično vprašanje. Zdaj vemo približno, kaj režiser že dela, pa nam je tudi že na zadnje David zaupal. Kaj pa dela scenarist pri tem? Kako zgleda tvoje delo, Matjaž? Ja, pač takrat ponavadi zapustim mesto scenarista in pač pomagam pri režiji. A si razdeljiva delo, da on potem bolj pazi na sliko, kako zgleda vse te zadeve, jaz pa potem se bolj posvetim igralcem, tako da se tu nekako potem dopolnjujemo na samem setu. Ne? V glavnem, scenarist sam, vse veste, ne? Ko se film dela, boljš, da scenarista ni zdravena, ne? Zaradi tega, ker pride do glomaznih sprememb glede na scenarij in tako naprej, ne? Ampak se vemo, dokumentarni film nima toliko zakoličenega scenarija, ne? In ja, je bilo seveda, vloga je bila je bila sicer nekje z mano skos, ne, ampak je bilo treba še tudi druge stvari početi. Omeniti še moramo tudi avtorsko glasbo, ki spremlja ta igrani dokumentarni film. Kdo je avtor te glasbe? To je pa naš sodelavec Tim Žibrat, že tudi pri prejšnjih filmih veliko sodeloval in tudi zdaj še vedno tesno sodelujemo. Ponovat dela glasbo in zvok, tako da tudi doskrat je pol na setu, da točno vidi, kje bo mikrofone postavil, kako bo to posneva, tako da tudi zvok je marsikdaj tako spregledana zadeva, ne, v filmu, ampak če ti skozi atmosfero in skozi pravi zvok zajameš tisto sceno, ne, je tudi zelo pomembna zadeva. Glasba je pa tudi nastajala. Zanimivo, na začetku sem tako bolj neko western glasbo poslal pri vrhuncu filma, ne, tam je on začel delati, pol pa se seveda neka tema napiše, ki se pa skozi film varira v raznih variantah. Ne. Včasih mora ta tema narast bolj nekaj pompoznega, včasih nekaj bolj nežnega, ampak se mi zdi, da ta glasba, ne, sploh če je pisana prav za film, je v redu, da ima neko tako temo, da ko film pogledaš do konca, se ti še vedno nekje v glavi odzvanja tista melodija in se ti poje in niti ne veš točno, odkot zdaj to, ampak film ponese še malenkost naprej od samega ogleda. Lepo ste tudi upletli te slovenske pesmi v mestu, še posebej se dotakne človeka, se mi zdi. Torej, govorimo o škofu, doktorju Jožefu Smeju. Njegovo osebnost, verjetno pozna vsak slovenski katolik, je zares kapaciteta in si je zaslužil en takšen film. Koliko pa je
on prispeval k temu, koliko je dal kaj navodil vas, je kaj rekel, to pa mora biti tako pa tako, ker vemo, sam je dosti krat rad zelo precizen pa natančen pa ma, je kaj ali je vam prepustil odprte roke? Mislim, bolj je pustil odprte roke, a ne? Ni nič diktiral, kaj pa kako, ne? Včasih je malo pojamro, ja pa komu je tega treba, pa zakaj, pa kdo bo to gledal, pa smo rekli, pa gledajte, to je za ljudi, ki bojo prišli za nami, a ne? Da bodo videli tudi tak tip osebnosti, kot je škof in kaj lahko tak tip osebnosti tudi doprinese, a ne? Nam vsem. No dobro, če bojo kaj potegnili iz tega, pa v redu bom pa sodeloval. In je zelo ponižno pravzaprav stopil k temu. Nič ni diktiral, bolj smo mi njega režirali, bom rekel v tem smislu. Pa ne režirali v slabem pomenu besede, da bi mu karkoli polagali v usta ali pa karkoli, to je imel čist sam, a ne? To je čist samo inicijativno povedal zadeve, ampak režirali v smislu tako, kot je že David prej omenil, a ne? Pač stopite malo sem, pogledajte čez okno, bomo se zdaj sprehodili iz škofije na do stolnice, a ne te zadeve. Ne? In je pač res sodeloval pri svojih letih, je to nekaj neverjetnega. A ne? In tudi odličen spomin, ki ga še vedno ima. Izjemno vitalen. Se mu pozna, da je načitan človek, da možganske mišice skozi delajo in da in je res čudovito bilo z njim tako. Tudi v zakulisju. Tudi za kulisijo, ko se je kaka debata ali pa kakoj pogovor razumela. Tudi škof Kramberger, škof Kramberger in murskosoboški škof Štumf sta sodelovala v pogovoru. Ja, to so bili eni izmed teh, ki ga dobro poznajo skozi življenje, skozi njegovo delo. A ne? Se v filmu nastopa kar veliko enih takih intervjuancev, tudi tistih, ki so, ne vem, pri njem bili na Birmi ali pa kaj tazga. Je pa zanimivo, a ne, ker govoriti o nekom, ki je, ne vem, že mogoče en čas pokojen, je čist drugač kot o nekom, ki še vedno živi med nami in bo najbrž na koncu tudi pogledal ta film. A ne. Tako da, to je bilo težko, po drugi strani pa bil izziv, a ne, najti neke take sogovornike, ki bodo v njem dali neko pametno besedo, a ne, objektivno, po drugi strani pa tudi, a ne, da povejo iz neke lastne izkušnje, kako so ga doživljali, ko je on bil škof, ko je deloval, ko so skupaj imeli sestanke in delali. A ne. No, kot zanimivost me zanima, a si je ogledal potem film? Morda veste, kakšen je bil njegov odziv? O ja. Zelo zanimiv odziv. Ja, tam v Murski Soboti, ko smo imeli premiero, a ne, tam je bil mogoče še malenko zadržan, ne. Ampak je tudi povedal, a ne, par besed z veseljem, pa to jaz se najbolj spomnim, pa potem mariborske premiere, a ne, kjer je pa pol po filmu že kar suvereno prijel za mikrofon in povedal še par anekdoti svojega življenja, se mi zdi, da me pro fajn bilo. Ker niste vključili. Mislim, da mu je bilo tudi zelo všeč, cela zadeva. Ja, ja. Tudi recimo igralec, ki ga je Blaž Setnikar odigral, mu je bil zelo všeč. Jaz sem pa res nekako tak zgledal takrat. Ja, nekaj taka očala sem. Nekaj taka očala je imel, pa je bil podoben, pa lep, a ne? Ja. In to, a ne, mu je bilo všeč. In se mi zdi tudi fajn neko potrditev za naše delo, da je pa tudi njemu zadeva k srcu malenkost prirasla in da vendarle samega sebe tudi vidi. Ja, to je verjetno zelo hvaležno za ustvarjalce, ne? Da potem veste, da ste prav delali, da ste dobro delali. Ja, definitivno, ja. Glede igralcev še morda rečemo, kako pa je bila izbira na to? Da ste se odločili, ste imeli audicijo ali kako je potekalo? Ja, ne, glih neke audicije moče niti ne. Zdaj Blaža Setnikarja smo poznali že odprej, ali kako, ne vem, niti točno, kako smo že. Nekako smo se zagledali v njega, ne, in smo ga povabili na kavo in vprašali, če bi on bil mladi Jožef Smej. Torej ste takoj začutili v njem, da pa bi znal umeti to. Ja, mislim, da je celo tim nekaj še posebej reklamiral, da pa res zgleda tako. Potem recimo Peter Boštjančič, njega smo tudi pomislili, jaz sem z njim tudi že sodeloval prej neke, pa nam je čist pasal vlogo tega popotnika, ki sred zime pride škofo Smejo, oziroma takrat še ne škofo, ne župniko. So pa tudi nekaj drugih igralcev, ne, skozi film, recimo otroci, ne, na začetku filma, ko je še nekako njegovo otroštvo prikazano, ne, smo tudi najdli eno tako lepo lokacijo, eno staro hišo v Nedelici, ne.
Mislim, da, ja. In tam posneli par prizorov, potem tudi Lucija Firbas je bila kot ena pripovedovalka, naratorka skozi cel film, ki se pojavlja na lokacijah, ki so nekak pomembne za Škofa Smeja in tam pove oziroma poveže skupaj njegovo zgodbo. Uh-huh. Še morda kakšne takšne anekdote, ki so vama osebno najbolj ostale iz časa snemanja? Torej, razen tega anekdota, snega poleti. Ja, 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 prva anekdota je prav gotovo iz prvega snemanja. Ne? Snemali smo 15. februarja na Škofov rojstni dan in je z večernih urah smo snemali, mislim, da smo začeli ob enih 7-8, kaj takega, no, bilo je že temno zunaj. In Škof se je v bistvu že pripravil počasi, da bo šel pa spat. In, oziroma je že počasi prihajal ta čas, ampak ne, si je vzel čas za nas, pa potem smo rekli, da bomo pač to v eni uri, dve uri pa polno, potem na koncu je prišlo 3 ure približno, ne, samega intervjuja, ker se je pač razživel. Ne. Smešno je najbolj bilo to, da je bil lepo urejen, da je bil v škofovskem talarju s cingulom, solideo, a ne, spodaj pa imel take copate za doma, ki nikakor niso, ki so bili veliki in nikakor niso pasali k preostali opravi. In joj, smo potem gledali, je pa bil v totalu, ne, a ne, smo cel ga videli v samem intervjuju, tako da nog ni bilo možno skriti in potem smo nekako ovili njegove noge v črno tkanino, nek šal ali nekaj je bilo in v glavnem smo potem ga pripravili na to, da je potem lahko bil. Da je bil udobno, da ni obut tistih čevlov, ki ga dejansko žulijo in je težko v njih, ampak da je lepo udobno potem šlo. Bog sit, koza cela. Ne? To je recimo en tak zelo zanimiv. Ne? Na istem intervjuju je tudi rekel, ne, pač pri intervjuju morate vedeti, ne, pač, dor ga sprašuje, ne, Lojze Kozar ga je spraševal. In jaz sem bil zdraven, David je bil za kamero, Tim je imel zvok čez, a ne, in pač vsi ljudje smo bili za ločmi, a ne. In je to nekako zgledalo kot zaslišanje za njega, a ne. Seveda vsi žarometi v njega usmerjeni, mi zadaj in ga nekaj sprašujemo, on sploh ni prav verjetno videl naših obrazov, a ne, in je rekel, jo, to pa je tako zaslišanje, a ne. Ampak se je potem vendarle razživel in povedal vse, tako da. Ja, ti morda, David? Ne, to mi je najbolj ostalo spomino, pa tista igrana scena, a ne. Smo imeli pa še en intervju, a ne, to se mi zdi tako zanimivo, smo ga pa intervjuali v Stolni cerkvi v Murski Soboti, a ne, in postavili sceno, tam smo tudi mogli malo paziti na odmeve, smo še postavili eno veliko platno nad njim. Je pa zanimivo, da tudi tisti intervjuje trajajo kar en čas, a ne, po moje, tudi ene 2 ure, ki pa se pol v filmu pojavi res samo za, po moje, za 1 minuto, a ne. In tu se mogoče tudi vidi potem, kako ena taka dokumentarna forma živi, a ne. Lahko si nekaj zamišljaš naprej, kaj bo vse intervjujen spovedal, kakje besede mu želiš položiti v usta, a ne, da bi jih izgovoril, ampak a ne, če jih ne, ga ne more noben prisiliti. A ne. Igralcu pač napišeš točno, kaj naj pove. Enmu takemu, ko ga pa samo sprašuješ na intervjuju, pa pač a ne, ga vprašaš in če pove to, kar bo film pasalo v redu, če pa ne, pa potem marsi kateri del, če gre strane. Ne. Vse normalno to, da iz 5 ur intervjuje, najbrž v filmu intervjuje nekih 25 minut ali pa še manj 20 minut. Ne. Tako, je pa zagotovo to material, ki pa je velika zgodovinska vrednost tudi za našo Slovenijo, konec koncev. Ne. Zdaj premiera sta že dejala, da je bila dobro sprejeta. Tokrat si bomo po naši oddaji pogledali prvo televizijsko premiero. Ne? Goreči Škof je bil na RTV-ju premierno prezorjen, Škof Smej pa bo na Exodus televiziji, tako da smo zelo ponosni na to. Zdaj, glavno sporočilo filma smo povedali je zgodba Škofa Smeja, je ta kaplja na vedru, kot je on ena takšna kapljica v morju. Pa vseeno bi še jaz malce preden zaključimo ta naš pogovor, še povprašala, oba dva imasta svoje studije, oba dva sta podjetnika. Sta v tem podjetniškem svetu, kjer sta odgovorna tudi za svoje sodelavce, za te, ki morata redno plačati vsem te. V glavnem, ta podjetniška katoliška sfera me malce zanima. Kakšne so vajne vrednote kot podjetnika, kakšni so vajni cilji kot katoliška podjetnika, recimo, kako se v tem prostoru znajdeta in kako funkcionirata, pa mogoče Matjaž
bi tebe prvo vprašala. Torej, jaz imam precej drugačno izkušnjo tega, kot ima David. A ne? Jaz sem vendar le ostal sam, oziroma sem samo zaposlen, z seveda velik sodelavci, a ne? Ki pač sodelujemo in seveda za tisti projekt, ko jih pač najamem in tako naprej nosim odgovornost za nje. Ampak sem jaz ostal nekako tu bolj sam, David se je pa šel širše. A ne? In dejansko vrednote, ki so pač čist na začetku, a ne, pač prve vrednote, ki če hoče gospodarstvo oziroma posel dobro teč, mora biti neka poštenost, ne? Neko zaupanje. In pač to mislim, da je ena taka vrednota, ki se je nujno držati, če želimo ustvarjati, pa če želimo, da ljudje imajo v nas zaupanje. Ne? Potem druga taka vrednota je gotovo videti sočloveka. A ne za vsako ceno, zdaj pa je treba ta projekt nujno spraviti, ne? Dajmo neke človeške pogoje ustvariti. A ne? Da bomo ustvarjali, ker pač delavec, ki je srečen, bo več naredil, konc koncev. Ne? Tako da to je taka mal protislovna logika, bi rekel na prvi pogled, ampak v resnici sploh ni protislovna. A ne? Potem ena taka vrednota močna, meni osebno, je seveda oznanjevanje v tem smislu. A ne? In v našem svetu, sploh v medijskih krogih, je pač krščansko sporočilo je doskrat zatrto. A ne? Sploh ne vem, ker ni v skladu z mainstream ideologijo, ki jo imamo. A ne? In potem smo mi doskrat provokativni, kaj napišemo, kaj rečemo in potem nas kar tak malo mogoče, joj, ne, tega pa ne bi ali pa karkola. Ne? To so ene take prepreke, ampak jaz mislim z vztrajnim delom in s kvaliteto, a ne, kvaliteta je spet ena taka vrednota, ki mora biti. A ne? A vedno gledati, vedno se posodabljati, vedno iti korak naprej, vedno se učiti. A ne? Tako da ja, to so nekako te vrednote, pa pač, da bo potem naš glas konec koncev tudi slišan. David? To je tako zelo težko vprašanje, to so tudi vprašanja, ki se jih jaz vsakodnevno sprašujem, ki mi zauzemajo vedno več časa in s katerimi se borim, da dejte mi ne preveč časa jemati, zato ker jaz bi rad bil v osnovi ustvarjalec, a ne? In si najti čas, da sediš z računalnikom, recimo montiraš, pripravljaš kak projekt, te zadeve, to bi najraje počel, ne? In potem pride moj šef, ne, ki sem spet jaz, ne, in reče, ne, zdaj pa moraš mogoče malo manj tega delati, pa dej to stvar, ki jo zelo rad počneš, jo dej sodelavcu delati, zato ker ti moraš pa početi mogoče, ne vem, moraš iti pa na nek sestank, pa se pogovarjati o denarju, pa se moraš pogovarjati o vizijah in podobnih se rečeh, ne. In imam zelo en tak precep v sebi, ne, pač, je pa res, da če že hočem razširiti to enocelično bitje pri meni v kaj več, a ne, se moram ukvarjati s temi vprašanji, kot so pridobivanje poslov, vizija za naprej, kdo so pravi sodelavci, s katerimi ljudmi sodelovati, kako plačevati vse te zadeve. A ne. Tako da sem zelo v enem takem boju ves čas, a ne, da bi rad ustvarjal, ampak časa za to zmanjkuje. Na srečo, no, za enkrat ga še vedno toliko imam, da pač pri teh projektih, ki so mi res ljubi, sem lahko zraven, lahko še vedno kaj zmontiram, kdaj še vedno porežiram zadeve, ampak ko poskušam pa ustvarjati mogoče eno tako okolje za te moje sodelavce, da pa se pa lahko oni ukvarjajo res s tem, a ne? Torej, da se pa on ne rabi ukvarjati zdaj, a pa bo zatem prišel naslednji projekt, pa bomo delali še naprej, ali se za tem projektom vse stvari zaključijo, a ne? Ker ustvarjalec se marsikdaj ujame v to zanko, da ko pride projekt, dela 100% na njem, razmišlja samo o tem projektu, ko je projekta konec, pa če se slučajno zgodi, da pač naslednji naročnik ni v vrsti, je pa neka pauza in čakaš in to pa vsi vemo, a ne, sploh zdaj po krizi, a ne, kako je bilo z službami, ko ljudje čakajo na to, da bojo službo dobili, sam sebe začne manj ceniti, misli, kako ni sposoben in vse to po vrsti, a ne. In da tu mogoče ustvarjamo eno tako okolje, kjer mogoče posla je vedno dovolj, da se filmi ustvarjajo en za drugim. Trenutno recimo, da jaz odgovarjam za to, da pač lahko ekipa dela, se mi zdi pomembno in tudi en taki veliki izziv, ne, ki ga sem si dal na svoje pleče, ampak zaenkrat mi je v redu, no, da vidim neko pozitivo pa nek optimističen razplet vsega tega. Ne. Gotovo ni
gotovo trenutno ni to ena taka branža, kot bi recimo se mogoče zdaj začeli ukvarjati s kakim softverom, IT-em, kjer mogoče te stvari malo bolj trenutno tečejo, tudi pretok denarja je tam gotovo večji kot pri nas, tako da tu moramo znati, se marsikdaj znajti, ne najemati prevelikih ekip, najti ljudi, ki so usposobljeni na večjih področjih, pa lahko en človek pokriva več stvari, a ne? Kot pa da en pride, samo luč postaje, pol pa ga plačaš praktično za cel dan, zato ker je luč že postavljena. A ne? Tako da... Sej, ravno na tem mestu, ne, zdaj vidva sta ustvarjalca bolj po duši, sta umetnika, morata pa vse eno spostaviti odnos do denarja, kajti sej, moramo jesti, pa moramo piti, to je del človeštva, ne? Človeškega obstoja. Ta denar pa, odnos do denarja, vse eno najbrž ni lahko. Ne? David, prejšnji vdaji smo, naprimer, prosila za sredstva za en film, ki se bo še leto snemal. Ko si med seboj kaj pomagate, recimo, tudi ti, ki smo v katoliškem prostoru, medijskem katoliškem prostoru, je sodelovanje poteka, tudi kar se financ tiče, se ljudje prepoznajo v tem, da tudi takšen film potrebuje sredstva, da ga je potrebno podpreti, ali je to še vedno neke vrste tabu, ker včasih denar, ko pridemo do denarja, pa ne, tam pa ne, sploh katoliška cerkev, pa denar je vedno... malce tako, če bi kdorkoli bi želel na to odgovoriti. Konc koncev smo tudi kristjani, katoličani, vsi po vrsti ljudje, a ne, vsi po vrsti smo vsaj malo, če ne zelo sebični. Ko pride denar v igro, pa tudi če si nadevaš ne vem katero obleko krščanstva in tega, se marsikdaj vidi, da pač v ozadju človek vedno malo vleče na svoje bregove. A ne. Po moje je najboljše, da se tega res zavedamo, da se ne tega slepimo, a ne, v teh naših krogih marsikdaj pride do tega, da ne, se to pa mi itak nismo, a ne, s tem se mi spoh nikoli ne bomo imeli problemov, v resnici pa potem glih okoli tega problem rata, a ne, zato ker si ne govorimo direkt, da pač, glej, jaz hočem od tega projekta nekaj zaslužiti, hočem si kupiti neko zadevo, a ne, in bom gledal, da bom tem projektu sam najboljše skozi prišel, a ne. In se mi zdi, najbolj zdrava logika je, da pač dajmo se zavedati tega, tudi mi, vsak od nas hoče, da bo nekaj od tega zaslužil in potem se lažje zmeniš za naprej, glej, jaz bom tudi toliko vložil v ta projekt, toliko pa toliko bom odgovoren, toliko pa toliko bom prispeval in toliko bi jaz na koncu radovo plačano, recimo, a ne. In če se vsak to zmeni, na koncu so čisti računi in je vse fajn, a ne. Če pa ni teh čistih računov, pa smo na koncu skregani, pa zamerimo, a ne, pa na koncu mi še pol vpletamo, a ne, pa primerjamo, aha, on je pa kristjan, pa je tako naredil. To je taka zmeda rada pol na koncu vse skupaj, ne. Pa je kakšna razlika, ko sodelujete recimo z, da rečemo, kristjani, ali pa morda s tistimi, ki pa niso kristjani, je kakšna razlika tukaj? No? Mislim, razlika pri sami delovni etiki mogoče, ne bom rekel, da je neka ful velika ali pa da je ful mala, ne vem, jaz v mojih lastnih izkušenj so dobre. Tako med kristjani, kot med nekristjani. Ne? Je pa res, da recimo se pa bolj začutiš s krščanskimi soustvarjalci, že zaradi vsebine in pač svetovnega nazora, ki ga imamo. Ne? In tudi je nekako lažje potem, ne vem, če si ti iz teh krščanskih krogov seveda poznaš te ljudi in je potem lažje dostopati do ključnih ljudi, a ne? Kot pa nekomu, ki je izven tega. Ne? In v glavnem, ja, sodelujemo pa z vernimi, nevernimi. Ker se nekako prepozna verjetno strokovnost na koncu, ne? To je zelo pomembno. Ja. Pa to, kar je David prele omenil, ne, pač brez veze si je metat pesek v oči, pa upati, ja, se ta je pa, ne vem, ta je pa katoliš, ta je pa naš, ta pa je že mora biti poštena, ne. Ja, lahko, lahko pa tudi ne. In definitivno tu velja na začetku rešiti zadevo, kaj želiš od tega, kaj jaz želim od tega, kaj vsi želimo od tega, a ne, da so čisti računi pa dobri prijatelji. Tako. In to je bistvo vsega. Ne? Predlagam, da omenimo še, kakšni projekti pa so v nastajanju, tako pri enem kot pri drugem. Matjaž, kaj nastaja trenutno? Torej, trenutno kaj? Me zelo zaposluje en dokumentarni film, ki bo mal daljši. Se bo, ne, bom videl verjetno približal tam 50 minutam, eni uri, ne vem še. Sodelujejo tukaj s Patrom Andražem Arkom, on je producent tega. Se pravi, da skrbi za najrazličnejše zadeve, je tudi scenarist in tako da name pade potem režija pri tem projektu, pa seveda montaža in vse druge zadeve, a ne? Pa tudi seveda sama produkcija v smislu opreme pa vsega tega. A ne? Projekt pa govori o Plečnikovi cerkvi oziroma prizidku
plečne, ko imamo prizidku stare cerkve, pokopališke cerkve svetega Krištofa, ki je stala tam, kjer je danes gospodarsko razstavišče v Ljubljani. Ne? To je bilo, tam je bil začetek bežigrajske fare, ne? V 30-ih letih je eden od patrov ustanovil tamle faro, ne? In fara je dobila pač tale plečnikovo cerkev, zraven ta prizidek, ker je bila ta pokopališka kapela premajhna. In kaj se potem zgodilo? Vse je bilo vredo do 50-ih let, ko so potem leta 55 javili, aha, cerkev je treba podreti, brez kakršnekoli kompenzacije, a ne, je treba podreti vse skupaj za potrebe 7. kongresa Zveze komunistov Jugoslavije in pač seveda tudi načrto, da bo tam pač gospodarsko razstavišče. A ne. In kaj je zelo zanimivo je, da so pač to cerkev vendarle nekako dosegli, ne vemo točno, kako so to dosegli, ampak so dosegli pri oblasteh, da so pa vsaj ta plečnikov del prestavili na drugo lokacijo, a ne, ki je pa danes na vodovodni cesti in pač ta cerkev pač je tam, je lepa, je taka, kot je bila včasih, a ne, so jo v bistvu skorda ena proti ena prenesli, kar je pravzaprav arhitekturni čudež, a ne. In kar je najbolj zanimivo pri tej zgodbi je dejansko, da gre za zgodbo občestva. Gre za zgodbo ljudi, ki so kot strokovnjaki takrat, kot arhitekti, kot umetniki, kot, pa tudi kot navadni ljudje, ki so pač se spomnijo, kaj se dogajalo, opisujejo to dogajanje in pravzaprav pridejo z zelo takih ganljivih zgodb noter. In se mi zdi, da je to en tak del zgodovine Ljubljane, ki je mogoče zanimiv tudi širše in ki je definitivno šel iz spomina Slovencev. Ne? Tam, kjer je danes paviljon Jurček na gospodarskem razstavišču, je nekoč stala cerkev in je bilo pokopališče, ker se danes skoraj da več ne ve. Ne? Ja, redko kdo to ve. Pa v tej cerkvi, ki je zdaj stoji, je se kaj dogaja notri ali samo... Je živa župnija, živa župnija, zelo močna župnija, frančiškani jo upravljajo, nose ta pater Andraž je župnik tam in je bila tudi njegova pobuda, da bi se lotila tega projekta. Sicer pa z njim dostkrat sodelujeva tudi tako, da pri raznih frančiškanskih projektih, recimo. Da verjamem, da je to zelo zanimiva zgodba, ki jo bomo... Ta zgodba je zelo zanimiva, ker dejansko imamo tudi zelo močne sogovornike, recimo enen izmed sogovornikov je Janko Kos, a ne, pač akademik, ki nam strokovnega vidika pove, kako so bile zadeve, hkrati ima pa oseben spomin. Je izjemno zanimivo. Je res izjemno zanimivo, ne, pač tudi take ljudi slišati. Ne. Ja. Dokler še je, dokler se ohranijo te stvari, tako, je lahko, lahko povejo. Tako, tako. Ja. David, kako pa Kurešček napreduje? Kurešček, aha. Kurešček. Jaz bom začela tukaj, ker sma ga nazadnje tudi omenila. Ne? Kurešček, ja, v teh začetnih fazah še vedno, ne, torej scenarij se piše, zdaj smo tudi malo pretipali teren okoli intervjuvancev, kdo bi lahko v filmu nastopil, ker pa gre, a ne, za taki 30-minutni film, moramo res tu spet biti pozorni na to, da izberemo ta prave. A ne? Se čudeže uslišan in podobnih zadev na Kurečku se je veliko zgodilo, kjer bodo pa tisti na koncu čista pravi, ko bodo ostali v filmu, to še ne vemo čistočno, nekaj kandidatov imamo, ampak še vedno pa je možno, a ne, da se kjer človek oziroma kdo, ki je tam bil, kjer je uslišan, nam javi. Druga dva filma, ki sta pa trenutno tudi v nastajanju, je pa en je čist tik pred zdajci, da pride v javnost, je konc maja, bo premiera filma igrano dokumentarnega o Alojziju Grozdetu, Blaženem. In smo zdaj v zadnjih fazah montaže, še nekaj malih dosnemavanj, tako... Najbrž si znate predstavljati, da je kar pestro, a ne? Foto finish. Ja, mesec pred premiero, a ne? Še vedno se stvari dogajajo, še vedno sicer struktura, zgodba, vse stoji, a ne? Ampak na koncu so najbolj tisti zanimivi delčki filma dobivajo to končno podobo, a ne? Zgodba mora biti jasna že veliko prej, a ne? Pol tudi, ko se sestavijo vsi ti intervjuji, vsi ti pripovedovalci, je en del zaključen, ampak tisti lepotni del pa lepotičenje je pa zdaj ta na koncu in najlepši del. Še vedno pa nastaja seveda film o Francu Xaverju Mešku. Zmontira vse je oziroma se zdaj montira tale igrani del, ki je znotraj dokumentarca, ki govori o fantu in deklici, ki živita pri krušnih starših in gre zelo slabo, ker jo oče odpotoval v Ameriko in se fant odloči, da bi on tudi šel za njim. Tako da ta zadeva bo mogoče celo doživela vsaj kako gled že prej, pred koncem leta, konc leta pa je potem premiera dokumentarnega filma o Francu Xaverju Mešku, ki pa bo malinko zdaljši, a ne, tudi tu okoli 50 minut,
In še vedno potekajo snemanja, montaža nas čaka, tako da to je. Dela je, važno, da delo je. Ja, ja, jaz vam želim veliko uspeha. Verjamem, da bomo tudi, da boste tudi na naši televiziji predstavila te svoje projekte, ki so v nastajanju. Ne? Ja, pričakujemo tako, tako. To. Ja, tako. Sicer pa preden zaključimo, vaju povabim, da je to našo televizijsko premiero filma Kaplja na vedru o dr. Jožefu Smeju. Sama povabite naše gledalce, zakaj si je vredno ta, ostati še sedaj po oddaji, pogledati ta dokumentarni film, kaj je tisto, kar bodo videli in kaj je tisto, kar jih bo pritegnilo po vajnem mnenju. Tako da prosim, Matjaž, morda ti pa potem še dalje. Kaj bo pritegnilo? Ja, osebnost škofa Smeja, a ne? Pa dajmo še enkrat ponoviti tole o naslovu Kaplja na vedro. Ne? Zdaj sem se spomnil še ene primerjave. Ne? On je veliko pisal. Črnilo, a ne? Kapljica črnila. Predstavljate si, da kapljica črnila pade v čisto vodo. A ne? Vse bo nekako zajela. In tak je majhen človek sposoben z seveda Božjo pomočjo, pa s tem, da je stoji na pravih temeljih, a ne? In da ima neko življenjsko držo, da ima vrednote, tudi nekako vplivati na družbo, kot tale kapljica, ki nekako pade v vodo in potem spremeni celo vodo. Mm-hmm. Hvala lepa, odlično. To se vidi filozofija tudi povezana. Malenkost, ja. Jaz bi pa rekel, da mogoče dan danes, ko včasih celo ni več in, da ljubiš svojo domovino, da jo imaš rad, da se rad govoriš o njej, da da rad jo občuduješ, je ta film en tudi tak spomenik prek Murjo, malo tudi moče tem štajerskem modelu, a ne. Se mi zdi, da je Škof Smej en velik domoljub, tudi ta film poskuša biti zelo domoljuben, pa si po moje bi jaz rad s tem filmom tudi sporočil gledalcem, a ne, da Slovenija je lepa, ima čudovite ljudi, čudovito zgodovino in to je tudi en tak spomenik vsemu temu. Uhum. Matjaž in Davide, se vam zahvaljujem za današnji pogovor. Želim veliko uspeh in Božjega blagoslova še naprej, seveda, z veseljem in se vidimo ob naslednji priložnosti. Najlepša hvala. Hvala lepa. Vam, dragi naši gledalci, dragi naši prijatelji, pa prosim, ostanite sedaj z nami in si oglejte igrano dokumentarni film, premiero na televizijskih ekranih, tukaj pri nas na Exodus TV, o dr. Škofu Smeju, in o njegovi kleni osebnosti, ki je obrodila bogat sad za naš slovenski narod. Hvala, da ste bili danes z nami in nasvidenje do prihodnjič.